Pozdravljeni in dobrodošli na okroglo mizo o gospodarskem inženiringu. Moje ime je Juško Cijan in predavam na Poslovno-tehniški fakulteti. Vodil bom skupaj to na okroglo mizo z kolegico Nino Štefančič, ki je vodja kariernega centra Univerze v Novi Gorici. Tukaj imamo 4 goste, ki bodo povedali o svojih poteh kot gospodarski inženiri, pa prosim, ker da se sami predstavljamo. Zdravo, sem Marwan Zavec, prihajam iz Škofje Loke, sem diplomat gospodarskega inženiringa prve stopnje. Na to sem se upisal še za naprej na magistrski študij, tako da zdaj mi še manjka 1 leto do konca. Sem se pa pred kratkim tudi zaposlil v nekem podjetju, pa mogoče malo več o tem naprej povedati. Živel sem skupaj, jaz sem Jan Pavletič, prihajam iz Nove Gorice. Trenutno sem podiplomski študent na gospodarskem inženiringu, letnik. Kar se tiče dela oziroma zaposlitve, sem lastnik pasega salona. Ukvarjam se pa tudi z digitalnim marketingom za spletne trgovine, se pravi Facebook in Google oglas. Pozdravljeni, sem Boštjan Silič, prihajam iz Orehove v Novi Gorici. Sem zaključil 2. stopnjo, gospodarski inženiring, in leta 2010 sem se zaposlil na podjetju Intralighting kot izvajalec storitev v svetovno-tehničnem laboratoriju. Pozdravljeni vsi skupaj. Sem Matija Malik z okolice Vipave. Trenutno in še naprej bom zaposlen v podjetju Pipistrel d.o. Dobrodošli še v mojem imenu, diplomanti Poslovno-tehniške fakultete. Naj omenim, da do danes je na Poslovno-tehniški fakulteti diplomiralo okrog 525 diplomantov, to je skupaj na 1. in 2. stopnji. Diplomanti iz naših gostov sedaj razvidno se zaposlujejo v raznoraznih podjetjah in ustanovah. Tudi zaposljivost na gospodarskem inženiringu je precej visoka. V pol leta je več kot 86%, v enem letu po zaključku študija pa preko 90%. Tako da bi jaz našli 4 goste, v bistvu kar malo povprašala, če nam lahko malo bolj podrobno opišete, kakšne so vaše glavne naloge v podjetju oziroma v privatnem podjetju, ki ga imate ustanovljena, kako izgleda vaš delovni dan, kakšne so glavne značilnosti vašega dela, s kom sodelujete ali dosti potujete, skratka, da nam malo predstavite vaš poklic. Pa bi mogoče kar tudi začeli. Ja, tako, Pipistrel je podjetje, ki je sestavljeno iz več segmentov. Jaz sem zaposlen v oddelku servisa oziroma rezervnih delov kot referent. In sicer moja naloga skupaj s mojimi sodelavci in mojim nadrejenim je, da skrbimo za rezervne dele, se pravi, da pridejo pravočasno in dobre kvalitete do strank, in potem pa tudi za redna vzdrževanja avionov in pa tudi popravila, recimo, če se zgodi datična nesreča, da se treba zadevo tu popraviti. Ne bi lahko zdaj tu dolgo časa razlagal. Na kratko, Intralighting proizvajamo svetila, smo največji proizvajalec notranjih svetil v Sloveniji. Imamo 3 tovarne, v Mirnu, kjer je ta glavni del, edini razvoj laboratorij in kjer se proizvaja te tehnično malo bolj napredne svetilke, potem pa še v Srbiji in na Hrvaškem. Skupno je preko 300 ljudi zaposlenih, v Šempetru pa imamo ta headquarter, kjer so te finance, računovodstva in tako naprej. Za vse te tovarne in za vse izdelke imamo en laboratorij, v katerem sva zaposlena samo 2, tako da dela je dosti. Imamo, če gledamo, naše delo se razmejuje. Imamo na eni strani fotometrične meritve, kar pomeni, da merimo svetilke, koliko svetlobe dajo v prostor, v katere smeri in tako naprej. Zato imamo fotogoniometer s 30 metrov merilne razdalje, kar je eden največjih v Evropi. Potem imamo spektralne meritve svetlobe, kar pomeni, da merimo barve, ki jih sevajo svetlobni viri, kako dobro reproducirajo razne barve in tako naprej.
Potem imamo toplotne teste, segrevanje svetil, IP teste, ingress protection, to je vodotesnost in tako naprej. Potem imamo ostale obremenitve teste in tako naprej, pa za varnost. In testirane naprave, ker mi zagotavljamo 100% testiranje izdelkov. Pomeni, vsak izdelek, ki se izdela v vsaki od naših tovaran, se ga na koncu testira na testirane napravi. In mi skrbimo za te vhodne podatke teh testiranih naprav in pač sproti se ta stvar delujemo. Tako da zdaj samo poglobljeno meritve ne bi šli, ker potem se zaciklimo in bo treba reči. Kot SPEJUC imam v bistvu širši spektr, kar se tiče dela, že v bistvu lahko delaš to, kar dela vidiš nekako. In sem že povedal, med drugim imam tudi oglaševanje za spletne trgovine, se pravi, recimo, ali se kakšni posamezniki, ki imajo spletne trgovine, se obrnejo na mene za kakšne Facebook oglase, Google oglase, sledim to analizo in potem nekako se pač oglase prilagaja trgu oziroma ciljnemu segmentu. Poleg tega, kot sem povedal, sem lastnik pasjega salona. Tukaj ni več kaj dosti, kar se tiče dela oziroma razvoja, pač naše stranke v bistvu pač prihajajo strišti in kopati pse. V bistvu ta ideja je nastala pri enem izmed predmetov lani, ki smo jih imeli, se pravi, tudi vi, področni gospodarski inženirji, boste imeli na univerzi neke projekte, ker boste mogli blizu neko svojo idejo. To je bila lani naša ideja, ki smo se potem odločili realizirati. In to je čisto to. Jaz pa pač, ker sem postal v podjetju Greenline, to je pač podjetje v Begunjah, ki se ukvarja s prodajo in izdelavo pač večjih čolnov ali jaht. Jaz sem v oddelku prodaje, to vključuje, da pač imam veliko stika s strankami, govorim skozi pač v tujem jeziku, tudi moj šef iz Nemčije, tako da imam veliko pač in preprodajalci in tako, veliko se hod tudi po raznih sejmih, po, ne vem, polčavih ali tako drugače. Imamo tudi pač celo tam proizvodno tega, tako da je v bistvu so vsak čoln posebej po naročilu narejen in delikatno pač obdelan, zato ker pač to niso mehni stroški tudi dejansko s temo. Jaz sem trenutno šele po 4 mesecih, ko sem dejansko tam, mi toliko že zaupajo, da sem v back officeu in ko mi pač recimo reče kdo iz terena, da se bi kaj mogel popraviti po ceniku ali pa kaj dodati ali pa s komu karkoli pač pomagati. Jaz pač pa preskočim na pomoč, seveda tudi če da sprašujem, ampak mislim, da je to pač lepa taka odskačna deska in tako da to bi bilo zdaj to. Hvala. Gospodarski inženiring je, kot ste morda že imeli z tega pogovora, interdisciplinarni študij, združuje na eni strani tehnično in naravoslovno znanje in povezuje z organizacijskimi in ekonomskimi znanji. To pomeni, da je študij gospodarskega inženiringa, ki poteka na poslovno-tehniški fakulteti, v bistvu študij za širok profil. Profil, ki služi kot vmesna povezovalna stopnja med klasično tehniko in med organizacijsko-ekonomskimi profili. Kot taki imajo naši diplomanti v bistvu vlogo povezovalcev, obenem pa so znani potem, da lahko v bistvu opravljajo izjemno širok spekter delovnih nalog. No in vprašal bi vas, kako je študij in ostalo v bistvu pripomoglo k vašem zgodbi o uspehu? Kako ste v bistvu dosegli to, kar ste dosegli? Najprej mi je bilo sploh zanimivo kot gospodarski inženir, kot sam poklic, pa ni prav posod, zato se ga izvaja tudi na določeni pač te univerzi, pač nekje v Sloveniji, ampak pač ni toliko velika. Najbolj mi je prišlo pravo dejansko, ko smo se veliko tudi na praktičnih primerih naučili iz vsakdanjika, ni bilo vse pač tako outdated.
Seveda pa pol na koncu prišla tudi zelo praksa zraven prav v 3. letniku, v 2. semestru in pol na podlagi tega spišeš pa tudi diplomsko delo. Jaz sem imel še to priliko, da sem izkoristil še tudi Erasmus študijo in sem šel živeti na Irsko takrat in sem tam pač tudi dosti povezal z ljudmi, še vedno sem v stiku. Na to pa pol v prejšnjem letu sem šel pa delati še v Nemčijo kot izmenjava za pač v nek internship v podjetje za prodajo, kjer sem se pa pač naučil celih postopkov od začetka, kako izdelek pride sploh na police, ali pa kako sploh se najprej pride do ideje na to na police in pol k stranki domov. Tako da meni se zdi, da je gospodarski inženiring še vedno se je vedno dobro tudi slišati za nekoga, ki je pač me spoznal in ja, kako naprej smo prišli do tega, kar smo. Ja, meni v bistvu nekako isto. Meni mi je ful všeč biznis, pa nekako investicije, poslovanje v tej smeri. Zelo mi je pripomoglo, se pravi tudi, ko smo se nekako odločili o tem za pasni salon v drugem letniku smo imeli nekako simulacijo projekta, se pravi, ker se razdeljen v time, pa nekako iščeš in investitorje, izdeluješ cash flow, se pravi, da reš neko simulacijo, koliko bo prodaje, koliko je strošku, v katerem letu se ti investicija povrne in potem na podlagi tega se nekako odločiš ali ja ali ne za neko investicijo. Kakor je kolega povedal, meni se zdi tudi ta praksa, ki je v 3. letniku, se pravi v 2. semestru, zelo dobrodošla, ker se nekako praktično seznaniš z delom v nekem podjetju, se pravi iz nekega področja, ki te zanima. Lahko je to organiziranje in marketing, kot sem jaz recimo delal. Eni moji kolegi so delali v tekstilni, živilni industriji, izvajali meritve, drugi delajo kakovost in tako naprej. In je v bistvu, če se izkažeš, delaš dobro, imaš velike možnosti, da se potem v tem podjetju tudi zaposliš. Mene je bil zanimiv ta poklic, zato ker je nudil neko precej širok spektr znanj in potem sem se odločil za to, ker nikoli ne veš, kje boš končal. Čeprav zmeraj mi je bila želja biti v nekem bolj tehničnem smeri. No, ok, sem rekel, ta študij sigurno se bo potem nekaj najbolj da pride prav. Potem pa, kot so rekli, ja, v tej praksi, v 3. letniku, sem takrat dobil kot nek pomočnik meritev na intralightingu, v laboratoriju in sem seveda od vseh teh znanj sem samo šel potem v globino pri teh tehničnih. To je bila elektrotehnika, ok, svetlobna tehnika, to je bilo na novo se naučiti. So bile pa tukaj, so prišli prav, rečemo, razne osnove računalništva, vodenje procesov in tako naprej. Tako da mene je prišel prav ta tehnični del. Pa vsekakor širina ti pride prav, ne, tudi pri nekem. Zmeraj imaš nekaj, moraš nek management delati z drugimi osebami, z drugimi kadri in tako naprej, tako da tudi ostala znanja. Čido zdaj. Kakor so moji kolegi povedali, ja, dejansko študij gospodarskega inženiringa te naredi kot eno mačko, bi rekel, ne, kamor te vrže, tam se vlaziš, ne. Dejansko je tako, da glede na predmetnik sem se nekako odločil za ta študij, ker deluje, bom rekel, na principi, da so določene tehnična znanja zajeta kot druga znanja, ne. In povezovanje teh znanj mi dejansko na mojem delovnem mestu zelo pride prav, ne. Glede na to, da sodelujem s strankami z tega sveta, ne, je prav tudi, da znaš fajn angleško, ne, to smo se tudi naučili. Tukaj potem imamo povezovanje različnih znanj, od administrativnih tudi, potem, kar se tiče razumenjevanja tehnoloških procesov, ker delujemo tako, ta servisni oddelek, delujemo na koordinaciji in znotraj firme, se pravi med različnimi oddelki, in kot tudi, kot sem že rekel prej, s distributerji našim posveti, pa strankami pri iskanju recimo tehnične rešitve ali pa nadgradnje, oziroma tudi moramo znati strankam razložiti dejansko na njihovem nivoju, kako zadeve popraviti, odpraviti oziroma nadgraditi, ne, če gre pa za nadgradnjo, se pravi pomoč strankam tako, ne.
tukaj je tudi, bi rekel, nekako malo poznavanje človeških virov pride prav in tehnike, vsega malima. Ja, če izhajate iz vaših izkušenj, koliko se vam zdi, da študenti tekom študija, oziroma, koliko se vam zdi pomembno, da študenti tekom študija sodelujo pri različnih projektih, recimo na fakulteti, tudi razni projekti se izvajajo, pa tudi recimo ciljno izbiranje študentskega dela, pomembnost praktičnega usposabljanja, ki ga na fakulteti že leta izvajajo v tretjem letniku. Če nam mogoče poveste kakšno lastno izkušnjo na tem področju. Zdaj, glede praktičnega usposabljanja ste že omenili, pa mogoče, če je bilo še tudi kakšno sodelovanje pri kakšnem drugem projektnem delu, kaj ta zanimivega, no? Ja, praksa, bom rekel, poleg drugega znanja je zelo pomembna, no? In vse stvari, ki si jih skozi prakso osvojil, dejansko kot gospodarski inženir znaš uporabiti potem v svoji praksi, v svojem podjetju, ne? Mislim, mogoče, kadar študiraš, se ti kakšna znanja, oziroma kar se učiš, mogoče v tistem trenutku zdijo malenkost nepomembna, ne? Bom rekel, čez 10 let ti pridejo še kako prav tiste situacije, dejansko, da se znaš znajditi v tisti situaciji, ne? In ti ni težko nastopiti niti pred stranko, niti, bom rekel, pred drugimi strokovnjakmi, ker enostavno ti ta znanja, ki si jih dobil, da moraš skozi študij in vrline, nucaš, se pravi, rabiš na dnevni bazi. Ja, sodelovanje s podjetjami je po mojem tukaj bistvenega pomena, zato ker tukaj, v študiju se naučiš neke teorije, deluje tudi malo suhoparno vse, ne lahko, ker pa samo neko teorijo študiraš in potem v praksi vidiš, kako vidiš problem, ti ni jasno, kaj malo razčleniš in malo poštudiraš, ne vidiš, da v bistvu to je ta teorija, ki si se učil, ne. Samo je pa prehod je malo težek, ne, da ti v praktičnem primeri vidiš to teoretično znanje, ne. Zato je tukaj bistveno, da se nekaj združuje, da se naredi neke prehode med študijem in potem dejanskim delom, ne? Da študent spozna, kako lahko aplicira svoje znanje v dejanske primere. In to je bila, da zame bila tu ta praksa del, ne? Ker sem tudi lahko nekajkrat ven sem tudi v klicu, rečemo, kakšnega profesorja, da smo nekaj predebatirali, posebno pač glede elektrotehnike in te stvari. In to da bo došlo, da ostane nek stik, da lahko računaš na nekaj več poti. Jaz se zelo strinjam, ta prehod zna biti glede na področje dela, kjer delaš oziroma v podjetju, kamor greš, zna biti kar velik oziroma mogoče naporen, ker ne veš, kaj pričakovati. Mogoče, če greš v neko bolj priznano podjetje, se tam od tebe še dosti več nekako pričakuje in imajo višje standarde. Zato se mi zdi zelo pomembno, da se nekako že tekom študija vključujete na ne vem, kakšne projekte ali karkoli. Jaz sem bil osebno vključen na 3 trenutno, pa še bi lahko bil, ampak zaradi dela oziroma uspeja ne morem. Je pa zelo dobrodošlo zaradi tega, ker se nekako naučiš nekega timskega dela, dela z ljudmi, spoznavanje in reševanje različnih problemov. In če ne drugega, tudi potem na koncu, ko zaključite te projekte, ko imate že neko znanje, zgleda to dobro na življenjepisu, pa lahko rečeš, ja, da se nekaj delovnih izkušenj že manj, sodeloval sem na tem projektu, pa na tistem projektu. Se recimo ni nujno, da bodo vsi projekti nekako odmevni ali pa zelo uspešni. Recimo, en projekt vam bo v življenjepisu več pomenil, kot pa nasled, ampak se še zmeri splača delati že zaradi delovnih izkušenj. Jaz bi pa tudi poleg prakse rekel, na naši šoli, pač na univerzi imamo vsako leto dosti razpisanih projektov, kot smo že rekli. Lepo je, da se pač človek samo angažira, pa se kaj tudi upiše poleg njegovega prostega časa, ker če smo iskreni, če si študent, dejansko jaz, ker nisem prihajal, nisem tukaj imel domačega kraja, sem živel pač v študentskem domu in sem imel pač poleg učenja, poleg še seveda prostega svojega časa, je
više neče za drugo in tle pač prišel takrat zraven ta po kreativni poti do pridobivanja praktičnega znanja, smo bili, ne vem, to sem bil recimo 2-krat vključen, seveda pa na začetku taj strah pride kar neka nova skupina in dejansko se potem nekako človek tudi mora res sam potruditi, da nekaj naredi iz tega. In pa jaz sem se pa še javil, da sem šel lahko tudi v tujino lansko leto predstavljati na študijski program, kjer je pač dejansko tudi nekaj študentov prišlo pa zaradi tega leto sam. Bi pa rekel, ja, brez nič ni nič, ne. Seveda sem pač, če boš ti dobil diplomo na koncu in če boš imel samo v roki, bo zelo težko, če se sam ne boš kam spravil. Jaz pač se tudi zraven Ljubljane prihajam, sem šel tudi na kakšen projekt izven šole, na kakšne razne hackathone in podobno. In ja, kot je rekel, življenjepis pomaga, vsaka stvar, ki se ti dogodi in jo narediš, je zelo pač primerna za vsega. Seveda pa pač jaz sem da tudi velik zagovornik Erasmus izmenjave in jo bi res priporočal tudi vsakemu. Hvala. V bistvu smo se skozi tale pogovor smo ugotovili, kako pomemben praktičen del, ki je rekel, inherentni del študija. Slišali smo tudi o mednarodnih izmenjavah, ki dajo študentom še večjo širino. Zanima me pa, kaj so tista znanja, ki ste ga recimo pridobili v samem študiju, pa jih zdaj pridoma izravnate pri svojem vsakodnevnem delu. Glede na to, da prihajate iz različnih okolij, predvidevam, da boste omenjali različna znanja. Da se kar navežem, recimo tako iz prakse vsak dan dejansko uporabljam Excel, ko smo ga tudi pri informatiki, pri računalniških programih uporabljali, ali kakšne procesne sisteme, flowcharti, sem že tudi, ne vem, zelo velikrat je bilo treba kakšen proces izrisati, tako da to je takrat zelo prišlo prav. Seveda, po moje, do zdaj največ, kar mi prav prišlo, je izdelava poslovnega načrta bila, zato ker vedno pač to po idejo do realizacije speljati. Na koncu tudi diplomo moš nekako sam napisati, je pač fajn uporabljati tudi neke računalniške programe, naj sam to pač kakšen učbenik kaj preračunavati in dejansko, ja, računovodstvo je tudi prav zraven. Jaz sem seveda v prodaji in je marketing ekstremno veliko pomagal, tako da to je za mene tako glavnina do zdaj. No, jaz bom nekako skoristil poleg teh računalniških kompetenc, pač Microsoft Office in ostala orodja, je v bistvu ravno to investicije, ki se s tem dosti ukvarjam tudi na projektih, pa to zelo veseli. Se pravi, so te cash flowi, prihodki, odhodki, amortizacije, v katerem času se projekti sami povrnejo, se splača to investicijo, se ne splača projekt in tako naprej. Potem imamo recimo marketing, glede na to, da se ukvarjam digitalnim marketingom, mi to pride zelo prav, se pravi, kdo je naša ciljna publika, kakve oglase morate napisati, zato da vam jih bojo ljudje brali, klikali na v bistvu vaš oglas in potem izdelek tudi kupili. In potem v bistvu tudi sam management oziroma organizacija, če si nek menedžer oziroma da si postavljen na nek višji položaj vodja projektov, recimo, moraš vedeti, kje so prioritete v nekem projektu, se pravi, kaj treba najprej narediti, katera aktivnost, koliko časa traja, koliko bo neka dolžina projekta, lahko bo, ne vem, mesec, lahko bo 1 leto, 2 leti, ampak vse aktivnosti morajo biti čez celo leto oziroma čez cel projekt natančno navedene oziroma postavljene. In potem še eden izmed predmetov, ki mi je prišlo zelo prav, je bilo poslovna sociologija, se pravi ta odnos na nekem višjem nivoju, se pravi, kak je poslovni odnos, kako se komunicira z menedžeri, z staffom, ki ga imaš pod sabo, kako se pravilno oziroma poslovno piše maile. Recimo, če vi delate, delal sem v organizaciji, kjer smo mogli, oziroma kjer sem bil zadolžen za organizacijo nekega poslovnega dogodka, strank vseh skupaj, recimo 68 na svetu, zdaj pa ti moraš spisati tak mail in tak, recimo, e-mail marketing narediti, da si bodo sami plačali, recimo, vozovnico iz Kitajske, samo zato, da bojo vam prišli pogledati, recimo, nek izdelek. Se pravi, to.
Ja, kot sem prej omenil, mene glavne so prišli prav te tehnična znanja. Ne. Tukaj na prvem mestu je bila elektrotehnika, zato ker pač mi se ukvarjamo prej smo se z sijalkami in z raznimi napajalniki za te sijalke, sedaj so to diode in spet napajalniki in razni dimerji in druga programska oprema, tako da tukaj gre za vezalne scheme in tako naprej. Potem fizika itak je bila pač kot neka osnova, da se potem lahko preko svetlobne tehnike sem spoznal to spektralne meritve, zato ker tukaj se v glavnem potem obadamo z elektromagnetnim valovanjem in pač nekaj je tudi tukaj pomagalo. Pustimo potem tudi razne obremenitve in tako naprej računanje. Potem itak osnove računalništva, za postavljanje hardverskih delov smo sestavljali nove laboratorije, kot tudi poznavanje teh programov, ki se jih porablja pač vsaki dan, ker se ne more brez njih. In potem so tukaj še razne organizacije, proizvodnje in optimizacije, tu pa predvsem zaradi teh, kot sem omenil, testirnih naprav in tako naprej in postopkov, kako se lahko v proizvodnji poveča storilnost, skrajša čas in poenostavi razne zadeve. In to je to, no. Ja, meni, glede na tudi, da delujem v letalski branži, mi glavnina pomeni tehnično znanje, se pravi to, kar smo se pri tehničnih predmetih naučili med tekom študija gospodarskega inženiringa, mi pride na vsakodnevni bazi prav pač poznavanje različnih tehnoloških procesov, kako stvari delujejo, povezava tudi z elektrotehniko, inštrumenti, bom rekel. Potem druga največja uporabna stvar pač na mojem delovnem mestu je angleščina, kar zajema v bistvu komunikacija angleščini 99,5%. Naven itak, kar se tiče izmene organizacije oziroma podjetja. Tudi interno je pač že tak segment sodelavcev, da so tudi iz drugih držav in tudi angleščina pač zelo uporaben jezik znotraj organizacije. Potem, ja, logistika tudi zelo prav, bom rekel, ker imamo določene, recimo, kar se tiče pošiljanja rezervnih delov, pa bom rekel tudi sprejemanja na začasni uvoz za popravilo, recimo aviona ali pa take stvari. Potem, ja, tudi nekako to ravnanje s človeškimi viri, bom rekel, v določeni smeri, da znamo človeka oziroma stranko oceniti, kaj želi recimo pri popravilu ali pa nadgradnji aviona, ne. Take stvari, bom rekel. In kar se tiče človeških virov, dejansko pride prav, ker delujemo med sodelavci, ne, bom rekel, in med različnimi oddelki v podjetju tudi pač je komunikacije dosti in tudi kakšno rudarjenje po podatkih, bom rekel, ker glede na tudi, da vsak avion je nekako unikaten, več ali manj, moraš znati poiskati recimo pravi rezervni del, ki bo šel na ta avion, dajmo reči, ne, in tudi recimo pri izdelavi ponudb, ne, kar zajema tudi računalniška znanja, poleg vseh tehničnih znanj, pride prav, ker dejansko moraš ti stranki vnaprej predstaviti, koliko bo strošek recimo popravila, nadgradnje ali pa rezervnih delov za dotičen njegov avion. In potem od potrditve ponudbe zadeve spele tako, bom rekel, kar se tiče ne glede računovodstva, ampak kar se tiče zaključevanja računov, da je zadeva plačana, da gre na pravi naslov in da je potem tudi stranka zadovoljna in še tudi mu ta prava navodila, da bo zadevo sama oziroma njegova organizacija, ki je zato pooblaščena, montirala ali pa popravila. Zajemam tudi poznavanje materijalov, kar se tiče kompozitu, ne. Še bilo govorno. Hvala lepa. No, jaz mislim, da še eno vprašanje, sicer tudi to je že delno odgovorjeno bilo. Če se dajete, da ste nazaj, ne, na vaš študij in pomisli ste poslovno-tehniška fakulteta, kaj je tisto najbolj dragoceno, kar vam je ta fakulteta dala? In če bi bili danes vi, recimo, v vlogi prvega letnika, na čem bi dali največ poudarka in pozornosti z izkušnjami, ki jih že imate za seboj? Ja, marljivost, ustrajnost, niso kakšni predmeti lahki sploh, ne?
ampak se jih da, recimo, ne. Automatizacija je bila težka, ne, ma je padla 10, ne. Čeprav, da je, mislim, v nekom okviru tudi zdaj pride prav te stvari, ne. V bistvu, kot sama beseda, kot je poslovno-tehniška, ne, dobimo ogromno poslovnega znanja in tehniškega znanja, ne, in potem lahko samo naprej uporabljamo uprit sebe kot na osebni rasti in pač za dobro tudi firme, ne, v kateri delujemo, ne. Pač človeku da določeno strokovnost, ne, že sam študij, ki jo potem uporabiš v svoji zaposlitvi, v svojem delovnem mestu in feedback je uredni, ne, bom rekel, tako bi znaš odgovoriti, bom rekel, na skoraj vsa vprašanje, tako nekako, da se znajdeš v vsaki tudi nepredvideni situaciji, ne, tako nekako, no. Ja, pač ta fakulteta res da neko širino, tako da kot je rekel, da se znajdeš v vsaki situaciji, tudi mene se tako zdi in tako mi je tudi prišlo prav. In zdaj, če bi bil prvi letnik, ja, okay, bi pač bi se posredotočil na neko stvar, ki me veseli, zdaj v tem primeri bolj na tehnično smer in bi izkušati izkoristiti čim bolj vso znanje, ki ga nudi fakulteta, ne, ki znanja tukaj je ogromno na kupi. In mogoče kot študent takrat gledaš samo, da greš pač čim bolj hitro skozi, ne, da boš čim prej končal in tako naprej. Ampak res se da še mrskaj potegniti ven tudi izven tega samo rednega dela. Ne. Naprimer, ne vem, se dela nek projekt in se sodeluje z mentorjem in se lahko ta projekt dobro pač preuči, sploh če si izbereš neko temo, ki je zanimiva, ne samo tisto temo, ki veš, da boš čim lažje izpeljal. Ne. In potem se da z mentorjem rečemo dosti na tej temi razdelati. Ne. Jaz, na primer, magistrska naloga na konci sem se izbral pač neko temu, ki sem v podjetju tudi delal, neka nadgradnja integracijske sfere, to pomenilo, da smo nek merilni instrument nadgradili, da smo lahko z njim merili še neka dodatne svetoglavire. In tu smo se z mentorjem pač dosti sodelovali in takrat sem se tudi dosti naučil, ki sem mogel te standarde preučiti in vse nove en kup znanja pridobil in en kup izkoristil na znanje tudi univerze, tako da mi je nekaj dodatnega še dala, poleg samo tega obveznega, kar ti daš tudi, da dobiš diplome. Jaz mislim, da je pomembno, sicer je mogoče to težko pri nekomu ali pri večini, da ko pride na fakulteto že približno mogoče ve, kaj hoče. Se pravi, recimo kolega se tukaj bolj usmeril na tehnični tip, ki je bolj taka osebnost, jaz osebno sem bolj ta poslovni del, zelo mi všeč management, investicije, organizacije in tako naprej. Če bi lahko šel nazaj oziroma še enkrat zbiral, mogoče bi se prej vključil v projekte, se pravi, da se vključim že prej to področje, da dobim več praktičnega znanja iz menedžmenta, iz izdelave finančnih načrtov in tako naprej. Mogoče nimate pač ne bi še imel vseh znanj, ampak če imaš željo, se boš pač v to dal, boš, ne vem, kontaktiral profesorja ali karkoli in ga vprašal. Tako da jaz mislim to, ker teorije nam itak vedno dost posredujejo skozi sama predavanja, so tudi sicer vaje, ampak še zmeri največ prakse se dobi prav iz projekta. Ja, jaz bi pa pač poudaril, da kot že sami veste, dejansko meni je bilo to vedno zanimivo, ker pač šola kot sama univerza je pač zelo majhna, ne, in je ta že tudi odnos, da nisi sam pač neka številka pred profesori, ne, in moraš pa tudi zelo spoštovati, da se tudi niso vsi profesori, da so skozi redno tukaj zaposleni, ampak je veliko tudi outsourcinga, veliko je tudi pride iz tujih držav, iz različnih inštitutov in tega znanja povsod skoraj sigurno bi rekel, da ne moreš dobiti. In to je pač pri meni še lepo seveda s časom, v prvem letniku seveda sam nisem vedel, kako bi sploh tudi s časom razpolagal, tako da sem se tudi malo tega time managementa naučil in vsega, ampak konec koncev pa ja, kot je že kolega tudi povedal, veliko teh projektov in tega je zelo, zelo fajn, ampak dejansko je pa pripomore k temu, da si na predavanjih poslušaš
imaš pač čas za učenje, imaš tudi pač čas za zabavo in karkoli gre zraven, ampak ja, to je pa te naše univerze res za spoštovati, no, tako je, to je res tako. Hvala. Še zadnje vprašanje, preden zaključimo. In sicer gospodarski inženiring, ta profil, ne glede na to se izobrazite na prvi stopni z diplomo in končate z diplomo ali na drugi stopni in končate z magisterijem, je relativno slabše poznan oziroma manj poznan, kot bi si tisti, ki smo v to upleteni, želeli. Zanima me, kako so vaš profil sprejeli na vašem podjetju, v vašem okolju. Prvo bi rekel, da dejansko, ko poveš, da si diplomant, da si v bistvu gospodarski inženir, te vsak vpraša najprej, seveda, kaj je to. Ne? Jaz še niti enkrat nisem slišal enega, da je dejansko isto povedal, da si vsak drugač malo predstavlja to, pa pač meni je to zelo zanimivo dejansko. Vse neka točna definicija obstaja, kaj je delo gospodarskega inženiringa, vse posebej sam, pač vsak se zna na pamet naučiti, ampak že ta občutek sam po sebi, da tebe nekdo to vpraša, in da ti pač znaš povedati, da je to neko obširno znanje, da je poslovno, tehniško, jaz recimo tudi sem bolj v poslovnih vodah in to in se pač bolj na te zadeve sklicujem, ker te vprašajo, aha, kjeri predmeti so pa to in podobne zadeve in ja, dejansko je zelo zanimiv pač ta pristop v določenih, ko ne vem, pač iz kakšnih podobnih univerz prihajajo, da pač znaš razložiti in pa tudi, kot je tudi že prej kolega rekel, da se znaš znajti v vsaki situaciji in to je pač del tega poklica. Ja, jaz se tukaj strinjam, tudi sem recimo zdaj tukaj v recimo fazi, ker lahko še iščem delo na recimo različnih področjih, pa mogoče kakšen od delodajalcev ni točno prepričan, ker ne pozna tega. Mislim pa, da je to ena smer, ki se bo s časom nekako razširila skoraj v vsakem podjetju. Vsi v bistvu nekako vsako podjetje že ima nekega svojega gospodarskega inženirja, samo da mogoče oni temu rečejo drugače ali pa da sami celo ne vejo. V bistvu gre za osebo, če gledamo iz poslovnega vidika, ki se pač ukvarja z nekim managementom, organizacijo ali pa mogoče investicijo, ko govorimo o proizvodih, se pravi, vemo, da ne pride samo ena ideja o proizvodu v neko podjetje, ampak jih imajo 150 idej in glede na analize in trende se potem pač ravno ta gospodarski inženir s svojim timom odloči, kako naprej in tako. In enako velja, kar se tiče pač v tehničnih vodah. Ko sem jaz prišel delati na podjetje, v bistvu so že imeli zaposlenih nekaj gospodarskih inženirjev, tako da so že poznali, zakaj se gre in so bili zadovoljni z njimi. Naprimer, tudi tedajni vodja proizvodnje je bil ta isti gospodarski inženir. Tako da meni ni bilo problema, da sem mogel razlagati, kaj delam in kaj ne. Tako da so že poznali profil in so tudi vedeli, da se potrebujejo delo laboranta za delo v laboratoriju in da bo treba podkrepiti tehnični del in zato smo takrat potem smo kupili razne standarde, da smo jih preučili, smo šli tudi na kakšno izobraževanje in tako naprej. Samo bi mogel pa razlagati, kaj je to, ni bilo potrebe, ko so že poznali in so bili zadovoljni z delom tedajnih. Kadar omenimo recimo na razgovoru za službo ali pa pri delodajalcu gospodarski inženir, res vsak vpraša, kaj je to. Ne? In tukaj imamo krasno priliko, da lahko povemo, kaj znamo, oziroma kaj smo se tekom študija naučili, oziroma tekom prakse. In s temi odgovori, oziroma pojasnitvijo, kaj obvladamo, oziroma na katerih področjih v podjetju lahko s tem poklicem in s temi izkušnjami delujemo, v bistvu odpre oči oziroma razjasni, kaj gospodarski inženir sploh je. In v bistvu vedno naletiš na pozitiven odgovor oziroma nekako v tem smislu, viš takega pa dejansko rabimo, ker načeloma se znajde na vsakem področju in lahko to znanje, ki že ima recimo osnove, nadgradi, ne? Tako da dejansko lahko deluješ, ne vem, od nabave do logistike, skladiščenja,
poslovnega, potem servisnega, tehničnega, tudi priprava kakšnih navodil, kakšnih rudarjem povedati na kadrovskem področju, mislim, zelo široko. No? In pač, kjer deluješ v podjetju, potem tiste znanje pač po defaultu nadgrajuješ. Ne? In ja, pride prav, no? Pa rekel, se nisem še znajdel, da bi me nekaj načeloma presenetil. No? Tako. Jaz sem še enkrat zahvalna gostom, ker ste se odzvali tako pozitivno in se nam pridružili. Izmerno smo pač veseli, ker se vračaste nazaj. Tako da hvala lepa še enkrat. Hvala.